nas samih, pri sosedih. Največkrat je razlog za take stvari nerazumevanje. Slab pogovor ali pa nerešene stvari. Zato se čim več pogovarjamo in boljše bo spet. Dobro se zmazal, bravo, tele, ki dobro, vej. Pejte. In zdaj bo še hitreje rešeno. Saj bo za mikrofon stopil moj sovoditeljaka s pesmijo,